Smo v kraju Batina nad Donavo. Tukaj na levi je danes hrvaško-srbska meja. Na desni je Madžarska, kakšnih 30 km od tod je znani Mohač, znan po nekem, za nas saj znam zgodovinarjem, po nekem drugem srednjeveškem dogodku, po bitki pri Mohaču. No, to mesto je pa pomembno zaradi neke druge bitke, mnogo kasneje, namreč od 11. do 29. novembra 1944 so preko Donave in teh močvirij tukaj okrog naredile preboj enote Rdeče armade in Jugoslovanska armada, torej različnih enot Jugoslovanske armade, med njimi tudi Vojvodinska divizija. Ta preboj, ki se šteje za eno največjih, če ne največjih bitk na ozemlju nekdanje Jugoslavije, je potem Rdeči armadi omogočil prodor po vzhodnem robu jugoslovanskega ozemlja, torej Slovenije, Hrvaške in naprej proti Dunaju, kar je bil tudi cilj. Ta bitka je bila izjemno težavna, terjala je veliko žrtev. Strateško so izbrali najtežje prehoden predel, zato da so forsirali Donavo tam, kjer so Nemci najmanj pričakovali. Rdeča armada je imela okrog 1500 žrtev, partizanske enote okrog 500 žrtev, Nemci približno 2500. Ne vemo teh številk natančno, ker v sklopu nemške obrambe so bile tudi številne enote, torej tako ustaških enot kot srbskega dobrovoljskega korpusa različnih kvizlingov. Ne. Spomenik tej bitki, ki je posvečen Rdeči armadi, torej lahko bi rekli darilo jugoslovanskih narodov, ne, v spomin Rdeči armadi, je naredil eden najbolj znanih jugoslovanskih kiparjev, Anton Augustinčič. Odprt je bil leta 1976, kasneje v začetku 80-ih let je bila zgrajena tudi spominska soba, ki pa je danes zaprta oziroma so jo zaprli in ni več dejavna. Sam spomenik seveda ni pomemben samo zaradi tega zgodovinskega konteksta druge svetovne vojne, ampak tudi zaradi spora z Informbirojem, namreč kot nekakšen protispomenik, ne, kot nekakšno uravnoteženje temu spomeniku, s katerim se slavi Rdeča armada, ne, je bil postavljen spomenik na Fruški gori, ki smo ga tudi prikazali, ne, in ki je po svoji strukturi, ne, socrealističnem principu zelo podoben temu, so pa bistveno drugačni reliefi, ne, tukajšnji reliefi spodaj prikazujejo Rdečo armado, medtem ko tisti tam prikazujejo boj, torej vojvodinskih partizanov oziroma vseh pripadnikov narodno-osvobodilnega gibanja v Vojvodini, kar naj bi poudarilo to razliko, ne, se pravi avtentičnost jugoslovanskega narodno-osvobodilnega boja in zlasti je šlo za to, da se v tem ključnem obdobju spora z Informbirojem prikaže, da je bila jugoslovanska revolucija avtentična in da je bil narodno-osvobodilni boj jugoslovanskih narodov, torej samo svoj boj, da tukaj ni svoboda prinesla Rdeča armada na tankih in bajonetih, čeprav je v delu osvoboditve tedanje Jugoslavije, ne, se pravi tudi Beograda, sodelovala. Ne. Ampak glavno težo v tem štiriletnem boju so nosili jugoslovanski partizani, narodno-osvobodilno gibanje in to je bilo sporočilo tedaj Moskvi, Sovjetski zvezi in njenim zaveznicam, ne, in tudi sporočilo, zakaj se Jugoslavija noče podrediti temu poenotenju vzhodnoevropskega bloka, ki ga je od nje zahtevala Sovjetska zveza in katerega del naj bi bila tudi Jugoslavija.